Posod je lepo, to je dejstvo v Sloveniji. Da v bistvu kjerkoli si, si povezan z naravo. Ja, rad sem doma. Moja Slovenija je zelo lepa država. Gore, morje, vinogradi. Res je užitek kolesariti taki lepi naravi. Najlepši sponi so mi pa Krvavec, Mangart in pa mogoče še v Pohorju v Are. Ob misli na moja Slovenija, pomislim sigurno na lepe ceste, pot proti Jezerskem in pa tudi spona Krvavec, to mi je najlepši. Slovenija je lepa, raznolika, hribovita in tudi malo morena. Najlepši spon mi je spon na Vršiču.